Zelo pomemben dvoboj je potekal v Novem mestu, Krka je pričakala nogometaše Maribora. Še vedno so Dolenjci v boju za obstanek v ligi po zmagi v prejšnjem krogu pri Koprčanih. Tokrat so doma pričakali prvake, ki so nujno morali zmagati, če bi še vedno želeli upati na naslov prvaka tudi v letošnji sezoni. Tule so gostje zahtevali 11-metrovko, katere ni bilo, potem pa prva kombinacija tudi za Novomeščane, velika priložnost za Majcna, ki je prejel žogo pred vrata, tokrat je bil Handanovič na pravem mestu. Še napad Mariborčanov, Janković je bil v izjemni poziciji, a tokrat je zgrešil vrata Mitrovića. Bogdan je streljal kot naslednji, ampak visoko čez gol je šel njegov strel, potem pa 29. minuta in gol za Maribor. Jean-Philippe Mendy je bil pred vrati, lepo preigravanje Jankovića in Mendy za 1-0. Maribor je vodil in bil na dobri poti, da bi zmagal v Novem mestu. Tole je bila akcija Jankovića, ki je izvrstno preigraval in podal pred vrata, kjer se je na pravem mestu znašel Jean-Philippe Mendy. Zabil je še svoj 16. gol v letošnji sezoni prve lige, le še gol zaostaja za Šporarjem. Tole je bila akcija Krke za izenačenje. Josip Puček je bil na drugi vratnici, podal je Novak, Josip Puček pa je potrdil sloves enega izmed najboljših nogometašev Krke in s temle golom zabil še svoj 7. gol v letošnji prvi ligi. Zid je bil izenačen v 33. minuti, golov v prvem delu pa še ni bilo konec, še enkrat podaja pred vrata in nespretna obramba Krke, Mendy pa je dosegel še 17. gol in se izenačil na vrhu lestvice strelcev Šporarjem. Gol za Francoza, ki je v tem drugem delu prvenstva v izjemni strelski formi, takole je zatresel malo mrežico in gol za 1-2 v 39. minuti. To je bila še zadnja akcija prvega polčasa, v drugem delu pa najprej napad za Krko. Fuček počno, ampak izjemna parada Handanovića, ki je žogo odbil v kot. Lejo Ejup je prišel do strela in še ena bomba je bila to, ko Stanšek je podbiti žogi stresel vratnico. Potem je streljal še Majcen, ampak Handanović je bil na koncu na pravem mestu. In pa še ena nevarna mariborska kombinacija. Mendy je žogo pustil, Salalih je bil sam pred vrati, tokrat pa ni prišel do pravega zaključka, predolgo je čakal in okleval, na koncu so Novomeščani njegov strel blokirali in izbili iz golove črte. Ob koncu tekme je bil Maribor nevaren po protinapadih in Krka se je nekoliko preveč odprla, Salalih je meril še enkrat, Mitrović pa je bil na pravem mestu. Vijoličasti nevarni prek Salaliha, ki je takole podal povratno žogo za Derviševića, ki je streljal, ampak odlično obrambi Krka, ki je žogo odbila v kot, vendarle pa rešitve ni bilo. O 94. minuti sam pred vrati je bil Derviševič in zabil gol za povišanje prednosti na 1-3. Maribor je zabil 3 gole in zmagal s 3-1. Takrat pa je Olimpija ravno zabila gol za prednost 0-1 in kljub temu, da so vijoličasti zmagali, je Olimpija prvak, kajti prednost pred zadnjim krogom je tokrat prevelika.